kaj dobrega in kaj slabega nam je prinesla platonska politična ljubezen med njo in našim nekdanjim premijejem, zdaj predsednikom države Borutom Pahorjem. Kdaj bo Slovenija ratificirala pristopno pogodbo Hrvaške v Evropsko unijo? In kaj pomeni oprostitev gotovine za Hrvaško in njen ugled v Evropski uniji? Dame in gospodje, v torek ob 20. v studio 5 bo z nami nekdanja predsednica vlade Republike Hrvaške, zdajšnja poslanka sabora Jadranka Kosor. Vabljeni k ogledu.